Po razburljivi sredi, polni dramatičnih čustvenih trenutkov, je sledila vrnitev na domače prizorišče. Treba se je bilo zbrati, odmisliti dogodke med tednom, odmisliti Glasgow Rangers kot naslednjega evropskega nasprotnika in se z vso resnostjo lotiti nove ligaške preizkušnje. Niz 3 zaporednih zmag v državnem prvenstvu kljub vmesnim evropskim izzivom je pomenil uresničitev želja in v Kranj se je odpotovalo z namenom, da se poveča uvodni točkovni izkupiček. Želeno, storjeno in po 4 krogih ima branilec naslova že 12 točk. Mariborska začetna enajsterica je bila zelo podobni tisti iz dvoboja z Makabijem, z le 2 spremembama. Ni se varčevalo z močmi, toda evropska sreda je vendarle terjala davek. Proti izjemno agresivni kranjski ekipi, ki že pregovorno ob gostovanjih ekipe z Maribora igra s povečano vnemo, je trajalo nekaj časa, da se vzpostavi želeno razmerje na igrišču. Nismo začeli tako, kot bi si želeli. Dopustili smo udarce oddaleč in po priložnosti, vendar smo dobro reagirali proti koncu prvega polčasa, zadeli in tako potem tudi drugi polčas rutinirano tekmo pripravili do konca. Tukaj v Kranju je za nas vsaka tekma težka, kajti za njih je to še toliko večja motivacija kot zgleda. Ne vem, vse tako zgleda, kako igrajo proti nam, vendar vseeno vsaka tekma je težka, spoštovana vreden nasprotnik in zelo težko, zelo se je potrebno potruditi za vse 3 točke. Začetni del dvoboja tako še s prvima obetavnejšima napadoma domače ekipe. Po dolgi podaji je Burgar ušel za sledovalcem in prišel do soočenja z vratarjem Handanovićem. Dvoboj 1-1 je pomenil veliko priložnost za Kranjčane, toda vratar, ki bo ostal na gorenjskem koncu tudi prihodnje dni zaradi reprezentančne akcije, je izšel kot zmagovalec. Končalo se je s kotom za Kranjčane. Ob preizkušnji številka 2 za Jasmina Handanovića pa je Ovčina uspel priti do udarca z roba kazenskega prostora, nameril proti desnemu kotu, toda uspešno posredovanje potnika na reprezentančni zbor in tudi tokrat razplet akcije s kotom. Mislim, da od 35 minute naprej je bil nasprotnik popolnoma nenevaren. V prvem delu igre se je osredotočil na branjenje, zgoščeno. To nam je povzročilo nekaj težav. Bili smo pripravljeni na ta scenarij, vendar nam ni uspelo preprečiti teh njihovih dolgih podaj oziroma druge žoge so bile njihove. Malce smo se drugače postavili in imeli igralca več v sredini in potem je steklo. Jasno, da je bilo vprašanje prvega zadetka in drugi polčas smo bili tako rekoč na igrišču samo mi. Zaključni del prvega polčasa pa že v znamenju ekipe v rumeni opremi. Začeli so se vrstiti napadi proti domačemu golu. Ibrahimi je potisnil žogo v prazen prostor za Berića, ki jo je popeljal v kazenski prostor. Po dvoboju z branilcem obležal na tleh, a mu je sodnik Ponis pokazal rumeni karton zaradi domnevnega izsiljevanja 11-metrovke. Kmalu še ena obetavna situacija pred domačim golom. Berić s povratno podajo po tleh do Cvijanovića, ki je z 8-9 metrov poslal žogo čez prečko. Niz napadov v obdobju boljše igre pa je še pred odhodom v slačilnico prinesel vodstvo. Ibrahimi je podal do Mertlja, ki se ni odločil za udarec, ampak je podal naprej na desno stran do Tavareša. Kapetan je filigransko nameril pred gol in njegov predložek je Berić spremenil v gol. Jasno, da strelec takšnega kova z bližine ni zapravil priložnosti in je z glavo poslal žogo mimo vratarja Gracarja. Začeli smo na levi strani, smo pa nesli igro na desno, Tavares se je lepo odkril in res fenomenalno podajal, meni ni bilo težko zadeti. Ko smo dali gol, smo začeli prevladovati na igrišču, tako da v bistvu drugi polčas smo imeli mi več žoge kot Triglav in smo v bistvu rutinirano pripeljali tekmo do konca. Mislim, dali smo še drugi gol in pol v bistvu je skoraj bila žoga skozi pri nas. V drugem polčasu pa je igrala le ena ekipa, gostujoča. Izbranci Darka Milaniča so potisnili nogometaše Triglava na njihovo polovico igrišča in le vprašanje časa je, kdaj se bo mreža spet zatresla. Prvi je priložnost za povišanje vodstva zapravil Ibrahimi. Ob samostojnem vstopu v kazenski prostor je meril proti nasprotnemu kotu, toda ne dovolj natančno. Naslednja grožnja iz prekinitve. Prosti strel je izvajal Mezga, žoga je priletela vse igralce, Tavares je dočakal za udarec z glavo in nameril mimo desne vratnice. Gostiteljem je pošla sapa, ob vratarju jih je reševal tudi okvir gola.
V tej imenitni akciji bi si Mejač zaslužil, da bi se končala z golom. Po pravem slalomu med domačimi branilci je prišel do zaključka z levo nogo, Gracar se je uspel toliko dotakniti žoge, da se je odbila v prečko, nato pa je odbil še na tleh, ko je že čakal, da jo pošlje v mrežo Tavares. Stopnjevanje pritiska in na semaforju potrditev premoči v obliki zapisa 0-2. Po predložku Mejača je Sever v kazenskem prostoru skušal odbiti žogo pred Tavarešem, vendar je igral z roko in sodnik Ponis je pokazal na belo točko. Žogo je vzel Dejan Mezga in z bele točke natančno poslal žogo v levi kot. Do konca dvoboja so nato nogometaši Maribora ohranjali žogo v posesti in mirno privedli dvoboj do želenega razpleta z nedotaknjeno mrežo. Na drugi strani bi lahko zadel še Velikonja, toda ostalo je pri 0-2. Po dolgem času zdaj sledi 7 dni premora do naslednje tekme, saj ne bo evropskih preizkušenj. Pred prihodom Škotov gostujejo najprej v Ljudskem vrtu še Domžalčani in sicer v soboto ob 20. Ja, fantje si zaslužijo ta odmor po dolgem času, bojo 2 dni prosti, da se malo tudi zacelijo te poškodbe, ki jih imamo in jasno, da se mentalno in pa fizično osvežimo. Kup reprezentantov bo odšlo na svoje akcije, mi pa jasno že od torka priprava za Domžale, za soboto v Ljudskem vrtu, ko nas čaka močna ekipa in želimo se odlično pripraviti na to tekmo.